Začel se je velikonočni teden, ki poleg praznikov prinaša ponovno zaostritev ukrepov za preprečevanje širjenja virusa COVID-19, saj so se razmere v zadnjih dneh poslabšale. Nocojšnji poudarki so: nameravana gradnja asfaltne baze v Kisovcu je razburila tamkajšnje prebivalce. Kljub dobremu poslovnemu izidu v preteklem letu, težavam Ceroza ni videti konca. Na občini Moravče ogorčeni zaradi nenadne odločitve Arsa v postopku ugotavljene odgovornosti za sanacijo okoljske škode tlom. Novi ukrepi vlade ponovno zapirajo šolska vrata za dobrih 10 dni. V zadnjem času je v Kisovcu pereča tema gradnja asfaltne baze na območju pridobitvenega prostora kamnoloma. Zgraditi jo namerava lastnik kamnoloma Borovnik AGM Nemec. Namestitev omenjene naprave bi za proizvodnjo asfalta pomenila dodatno obremenjevanje okolja, predvsem pa negativno vplivala na bivalne razmere krajanov in posredno na razrednotenje njihovih nepremičnin. Tega se zavedajo tudi v podjetju AGM Nemec, zato so se 17. februarja sestali župan občine Zagorje, predsednik krajevne skupnosti Kisovec Loke in Maja Gerčar Špitalar. Na kratko je predstavila projekt ter poudarila, da se je pričel postopek ocene vplivov na okolje in možnosti gradnje baze na lokaciji Borovnik v prihodnjih letih. Ja, Kisovčanov mnenje je enotno. Zadnje tedne pa mesece, par mesecev se je okrog tega veliko govoril, predvsem iz tega, da so bili ljudje neinformirani, takšne in drugačne izjave so bile dane na Facebooku, zato sem jaz sklical glede na razmire trenutno kot so korespondenčno sejo sveta krajevne skupnosti. Tukaj smo bili enotnega mnenja, da ta asfaltna baza ravno ne sodi v naše okolje, ker pomeni degradacijo prostora na eni strani, na drugi strani pomeni tudi zmanjševanje bivalne kvalitete naših občanov. Po drugi strani, kar se mi zdi tudi pomembna, pa je, da je že dost obremenjeno okolje s to našo cesto. Tukaj bi poudaril, da po tej regionalni cesti se dnevno prevaža cirka 9000 vozil, kar pomeni, da je to zelo negativno glede izpustov za krajane. Ker se mi pa zdi tudi pomembno, da je v prihodnosti planirana na tem območju, širšem območju obrtne cone Borovnik, tudi gradnja vrtca. Potem pa vas sprašujem, ali sodi asfaltna baza v neposredno bližino vrtca. Jaz mislim, da ne. In to je en naš krepak argument, da bomo še bolj proti in da bomo vztrajali, da želimo vrtec, ne pa ene asfaltne baze. Kaj pa meni župan? Kdor pozna Matjaža Švagana, moje delo, moje razmišljanje, pozna moje stališče, da na prvo mesto bomo stopili in skrbeli za zdravje ljudi. In to držo bo Matjaž držal tudi v prihodnje kot celotni občinski svet. Postopki so v okviru Ministrstva za okolje stekli. Nihče nima pravice, da koga ovira po privatni podjetniški iniciativi. Seveda je pa pomembno, da se lokalna skupnost vključi, krajanke in krajani, krajevna skupnost, kot sem rekel, in občina, tako da sigurno ni to projekt župana ali lokalne skupnosti, ampak gre za privatno podjetniško iniciativo, v kateri je pa potrebno se pogovarjati, ne pa delati kakšne negativne zgodbe, kot jih poslušamo že v tem času. Litijski občinski svet je na svoji redni seji, ki je bila nedavno, obravnaval tudi poslovno poročilo družbe za ravnanje z odpadki Ceros, ki je bilo boljše kot pretekla leta. Seveda je k temu pripomogla višja cena ravnanja z odpadki, ki so jo najbolj občutili občani vseh občin ustanoviteljic, kljub temu pa še vedno ostajajo problemi, ki jih bo potrebno čim prej razrešiti.
Večji med njimi je zagotovo izstop občine Trbovlje, ki je to naredila enostransko, kar pomeni večji izpad prihodkov Ceroza. Tudi tukaj moram povedati, da podjetje je zagotovo za novim vodstvom zastavilo ambiciozno, se pravi načrt sanacije družbe, vendar kar veliko je odprtih vprašanj, še več jih je nastalo z, se pravi, enostranskim izstopom občine Trbovlje. In tukaj mislim, da čaka tako vodstvo družbe kot tudi ostale nas družbenike, ne glede na pravne postopke, ki so bili sproženi, kar veliko dela, da se bo v tej zapleteni situaciji najdel ustrezno, rešitev za, se pravi, pozitivno delovanje družbe in za delovanje družbe in ravnanja z odpadki na način, ki bo glede na dejstvo, da bo zdaj odpadkov manj, čim manj to bremenilo občanke in občane v prihodnje. Tako da tukaj nas čaka kar pomembno delo. Občina Moravče je bila pred dnevi presenečena nad sklepom Arsa, da je ustavljen postopek zaradi odgovornosti za sanacijo okoljske škode tlom, katere povzročitelj naj bi bila družba Termit. Župan dr. Milan Balažic je na to odločitev odgovarjal. Navajam. Dejansko je Arso svojim sklepom z dne 24. marca na podlagi pravniške akrobacije delno ustavil zgolj postopek glede odgovornosti Termita za sanacijo okoljske škode tlom. Arso pa ni ustavil postopka, ki ga zoper družbo Termit vodi zaradi odgovornosti za preprečitev nevarnosti za nastanek okoljske škode. Delna ustavitev postopka izhaja iz pravniške akrobacije, zaradi katere državljani Slovenije ne moremo več vedeti, ali živimo na tleh. Prostor deponije Drtija namreč naj ne bi predstavljal tal, temveč rudniško območje. Po pravni interpretaciji znanega dr. Senka Plečaniča, tla na tem prostoru dobijo status tal šele zaprtjem rudnika. Čeprav gre dejansko za odprti dnevni kop, naj bi Arso ta prostor napačno štel za tla, zato je tudi vzorce tal obravnaval kot dele tal. Po pravniški fikciji pa je treba na tem prostoru šele vzpostaviti tla. K tem je deloma pritegnil tudi izvedenec dr. Mihajl Brenčič, vendar je dodal, da po njegovem mnenju v pravu strokovni pojmi niso ustrezno definirani. Hkrati pozdravljamo odločitev Arso, da se v delu, ki se nanaša na povzročitev neposredne nevarnosti za nastanek okoljske škode, postopek nadaljuje. Družba Termit še naprej flagrantno krši vse določbe slovenske okoljske zakonodaje. Prvič, ne izvaja dokončne sanacije okolja in ne odpravlja posledic rudarskih del. Drugič, ne izvaja ukrepov zavarovanja pred nevarnostjo za zdravje ljudi in živali ter okoljske škode. Tretjič, ne zagotavlja monitoringa vplivih svoje dejavnosti na okolje. Župan in občinski svet občine Moravče zato pozivata vlado Republike Slovenije, da družbi Termit ne izda okoljevarstvenega dovoljenja. Konec navedka. S četrtkom se ukrepi proti širjenju koronavirusa zopet zaostrujejo in posledično se zapirajo tako večina trgovin, kot tudi šole in glasbene šole, zato tudi glasbena šola Trbovlje v četrtek ponovno zapira svoje prostore in učenci pouk nadaljujejo nadaljavo. Kot vemo, pa trboveljski glasbeni podmladek z mentori ne počiva ne med zaprti, kot tudi ne med tem, ko so pouk lahko obiskovali, zato so za las ulovili proste dni in nam pripravili spletni koncert. Te odločitve vladne pravzaprav zelo posegajo v eno kontinuiteto dela. In ne bom rekla, da nismo bili veseli in srečni, ko so rekli, da lahko pričnemo vsaj s poukom individualnim in delno, tudi plesnim v zadnjem tednu v glasbenih šolah. Ni pa dobro, da se tako dnevno spreminjajo informacije in še manj dobro je, ker ko smo ravno nekako vzpostavili nazaj neko ravnovesje in otroke pripravili na to, da je treba ponovno poslušati, delati na nek način, ki smo ga najbolj vajeni in je tudi najbolj pravilen za glasbene šole, zopet ostajamo nadaljavo. Kako bo zdaj to vplivalo do konca šolskega leta, zopet ta prekinitev si ne more predstavljati. Jaz lahko samo iz lastnih izkušenj, ne sem kot ravnateljica, ampak kot učiteljica povem, da mi bo zelo težko. Glede na to, da nas je situacija prisilila uporabljati najnovejše tehnologije
in se tudi soočati s stvarmi, ki jih mogoče prej niti nismo bili tako vajeni, to so predvsem snemanja, tudi oddaje, televizijske oddaje, video oddaje, je to pravzaprav izziv in tudi nekaj koristnega. Nam rekla, da je vse v tem obdobju slabega. Je pa tako, da tako na hitro pripraviti takšen zalogaj, kot je recimo koncert drugače, ko ga izpeljemo v neki dvorani, popolnoma nekaj drugega, pač tisti dan oziroma tisti teden smo večkrat bolj angažirani, otroci se že prej pripravljajo. Ko se pa lotimo snemanja, so pa tukaj še drugi aspekti. Otroci niso vajeni ne kamer, ne lučk, osvetlitve, niso navajeni nekih direktiv režiserjev, kamermanov in je to za njih čisto neko novo okolje. Jih pa bomo mogli naučiti in navaditi funkcionirati tudi pred kamerami in v oddajah in tako, kot sem rekla, ni vsaka stvar slaba in vsaki stvari se lahko naučimo marsikaj novega. V Zasavskem muzeju Trbovlje je potekal zaključni dogodek evropskega projekta, ki ga je občina Trbovlje izvajala v sklopu evropskega programa Interreg Slovenija-Hrvaška. Občina Trbovlje je bila namreč tista zasavska občina, ki je bila uspešna na evropskem razpisu za čezmejno sodelovanje. Namen projekta je bil oživitev industrijske dediščine, priprava tematskih dogodkov in doživeti ter vzpostavitev privlačnih točk, da bo mesto postalo prijaznejše za prebivalce in obiskovalce. V času izvajanja so tako v Trbovljah organizirali bienale industrijske umetnosti, kulinarični festival iz trbovskega špajza, urejena je bila infotočka v Parku kulture, v Delavskem domu Trbovlje je bila vzpostavljena soba pobega, pobeg iz rudnika, pripravljena so bila tudi zanimiva doživetja in industrijske kulture. Županja občine Trbovlje Jasna Gabrič je dejala, da je zelo vesela, da je bila njihova občina tista, ki je bila prva v Zasavju uspešna na tem evropskem razpisu, izpostavila pa je tudi, da so aktivnosti in rezultati, ki so nastali v sklopu inspiracije, pomembno vodilo za razvoj turizma v Trbovljah, ki ima zaradi svoje zgodovine izjemno velik potencial. Ohranile pa naj bi se tudi v prihodnje. Občina Litija v zadnjih letih bolj skrbi za lepši izgled mesta. Tako se bo v bližnjih prihodnosti izvedel projekt ozelenitve mestnih površin in ureditev parka ob reki Savi, ki leži ob glavni cesti od mostu čez Savo proti OMV-ju. Za ta projekt so že pridobili potrebna sredstva iz razpisa LAS Srce Slovenije. Zdaj, na začetku, da povem, v bistvu vprašanje je kar precej dolgo oziroma je kar kompleksna zadeva, ker se po moje prvič v Litiji enkrat tako celovito pristopa k sami ozelenitvi mesta oziroma k samemu parku, strokovno načrtovanemu, ne, ureditvi parka. Je pa tako, da če probam jaz povzeti na kratko, zdaj, mi smo si že lani zadali, da bi se vključili v ta projekt, se pravi, ta razpis je bil pridobljen strani LAS, ne, oziroma ta sredstva, in nekako potem je ta epidemija malo zamaknila zadevo, tako da bo treba malo časovnico prilagoditi, zato to omenjam. Je pa nekako mišljeno, tri faze so mišljene, od tega je prva pa druga faza, bo najbrž bosta zdaj kar skupaj ali pa relativno blizu. V prvi fazi bi se najprej uredilo sam nakup mobilnih elementov, same mobilne opreme, urbane opreme. Mislim, da nekaj od tega občinska občina, da je že, da je že nekaj naredila na te stvari. Se pravi, gre za nakup razstavnih panojev, potem za nekih mobilnih elementov, ki se vnašajo kot svetila ali pa kot, se pravi, kot neka tudi pot. V prvi fazi bi se zasnovala pot skozi prostor, ki bo sprva, vsaj predvidoma je zamišljeno, da bo peščena, ki bo pa temelj za bodočo tlakovano zaradi poplav, ker namreč taka pot v, se pravi, skozi park ob Savi bi terjala preč vzdrževanja, če bi bila samo peščena, tako da bo treba tukaj narediti nek kompromis. In prvi so to neki elementi za snove prostora, ki bojo mobilni, začasni, to je prva faza. Druga faza in na prehodu med prvo pa drugo fazo se bo uredilo tudi potem tukaj le svečeva ploščad, je mišljeno v bistvu na postavitev štirih mobilnih klopi, narejenih iz lesa, hkrati pa so v bistvu noter zasajena drevesa v koritu, skrita v bistvu nekakem lesenem okvirju,
se pravi, da bojo rastle potem še pokrovnice in pa samo drevo. In bo v bistvu to lepa popestritev za tale naš prostor tukaj ob občinski svečevi ploščadi. Medtem ko potem zadnja, tretja faza bo pa po mojem mnenju najbolj obsežna, ker prinaša v bistvu celovit pristop predvsem k ureditvi parka Save in pa samih fiksnih objektov, potem zasaditev vmes med prvo in drugo fazo se načrtuje tudi, da se zamenja drevored ob sami Zasavski cesti, ker je močno poškodovan zaradi preteklega nestrokovnega vzdrževanja, ker je bil obglavljen večkrat, če rečem bolj po domače, in bo treba v bistvu to nadomestiti, tako da tukaj, zato je ta časovnica marsikomu zelo neznana, zakaj to traja 2 leti, ampak ja, to bo prva in druga faza in pa potem tretja v naslednjem letu najbrž. Prostor, kjer danes leži mesto Litija, je bilo naseljeno že v prazgodovini, kar dokazujejo številne izkopanine, najdene na njenih tleh. Zadnja arheološka izkopavanja so bila izvedena pred začetkom gradnje nove osnovne šole in med njimi je bilo najdenih kar nekaj zanimivih predmetov. Tako so arheologi našli kose žlindre, ki izvirajo iz rudnika Sitarjevec. To je še en dokaz, da so izkopano rudo na tem mestu tudi topili. Torej, to v bistvu so ostanki oziroma dokazila o najstarejši poselitvi Litije. Eno je iz območja nove osnovne šole, se bodo mogoče gledalce spomnili, da je bilo to tam okoli 6-7 let nazaj, so bila tukaj izkopavanja in našli so arheologi med drugim seveda koščke žlindre, ki dokazujejo, da so tam okoli 3000 let nazaj že takrat tukaj izkoriščali očitno rudnik, naš rudnik Sitarjevec, in da to kaže, da je rudnik verjetno najstarejši v Sloveniji. Seveda pa niso našli samo tega, ampak tudi ostanke bivališč, tudi ostanke orodja, takšna rezila so imeli pač v tistih časih. Tole je recimo ostanek bi se rekli lepo, oziroma po nemško šraufencigar, ne, torej seveda ne v kovino, ampak v usne, da so naredili lukne. In pa tole je ostanek nekega keramičnega lončka, ni vseh sestavnih delov, zato ni sestavljen, ima pa tak lep okras narejen iz vrvice. Drugo nahajališče je pa malo mlajše, je pa na samem hribu Sitarjevec, od tistih izkopavanj že kar precej let, mislim, da okoli 20, so pa večji kosi, žlindre, kar spet kaže na to, da so tudi da so imeli, se rekli, rudnik v neposredni bližini, seveda je šlo to za tako imenovani dnevni kop, torej ne v globino, ampak bolj z površine, spet ostanki keramike, nekega očitno nekega ročaja keramičnega in pa brusi, torej brusni kamni, to, kar imamo v bistvu še danes doma za recimo nože, ne, samo da so oni to uporabljali v drugačne namene. Ne gre pa tukaj pri teh izkopavanjih za neke bogate najdbe, kakšne fibule, kovinske predmete, ker to niso grobišča, to gre za ostanke naselbin. Če bi bila to grobišča, bi bile te najdbe bogatejše. Upamo seveda, da bodo kakšna taka izkopavanja še v Litiji in da bomo našli še kaj drugega zanimivega, kar nam bo še kaj več povedalo o tem, kako je Litija nastajala čez tisočletja. To pa je bilo za danes vse. Hvala za pozornost in nasvidenje.